Ko takole stojim pred gostiščem na trgu v Novem mestu, vedno razmišljam o tistem, kaj mestu lahko damo. In prav o tej danosti razmišljamo v sleherni dan. Takrat, ko sejemo na polju, takrat, ko pripravimo kaj za podzob, takrat, ko pripravimo recimo tudi našega koštruna, pa mi bodo rekli v Beli krajini jagnje za napladen. In prav o tem bo tekla danes beseda. Kako, na kakšen način se vse skupaj pripravi, je prišel sem k nam v Belo krajino na Dolenjsko predstaviti strokovnjak iz Gorenjske. In prav luštno ga je bilo poslušati. No in poglejmo, kaj je povedal. Ja, tako bi lahko rekel, da smo tisti, ki znamo pripraviti in spitati ali pa prepasti ovce na naših pašnikih, v naših senožetih. V Beli krajini tisti, ki smo si želeli predvsem povedati, kaj vse moramo vedeti o ovčjem mesu, kako na kakšen način najboljše pripravimo potem že zaklano jagnje praktično za porabo. In predvsem mojstrstvo, kuharstva je tisto, ki pravi, da je praktično pri ovci skoraj da vse uporabljeno. O tem mogoče kasneje, pa vendar lahko povemo, da smo v okviru posebnega projekta Ovce lepo urejeno krajino, ki je del načrta izvedbenih projektov za leto 2011 ter je delno sofinancirani sredstev LEADER 4. osi Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja, pripravili pravzaprav to predavanje in povabili na ta predavanja vse tiste, ki uporabljajo ovčje meso. Tu so bili tisti, ki uporabljajo to meso doma, potem so bili tu gostinci, kmetje, skratka vsi, ki imajo kaj za pogledati v malho tistega, čemu rečemo dobro pripraviti vse skupaj, da se potem iz tega čim več iztrži ali pa da se pripravi čim boljši obed. No in poslušajmo, kaj je povedal predavatelj. Ja, ta tečaj, ta izobraževanje za podeželsko okolje ali pa v bistvu za uporabnike, podeželski uporabniki, pa tam tudi, kjer je reja drobnice. Namen takih izobraževanj je promocija pa pač širjenje znanja o senzorični kakovosti pa kulinarični kakovosti teh specifičnih ali pa avtohtonih pasem ovc v Sloveniji. Pomembno je sama reja, samo okolje paše, potem je pomembna zakol, odiranje, da dobimo senzorično kakovostno meso, da nima meso kasneje vonj po tako imenovani živalski priokus. Pomembno je ne samo za ovčje meso ali pa jagnječje meso, tudi za vse ostale vrste mesa, da meso zori, da je prvi dan počiva, pravzaprav da poteče glikoliza in naslednji dan potem, da meso zori, da dobimo kakovostno, senzorično kakovostno meso. Namen je ozavestiti uporabnike, gostince, gospodinjstva, širšo javnost ali pa lokalno javnost, kakorkoli že, o možnostih uporabe tega mesa. Cilj je ta, da je splošno uporabno meso, prav tako kot teletina, svinjina, govedina, ravno tako ovčetina. V preteklosti je bil negativen predznak pri tem mesu, ljudje so se mu izogibali zaradi specifičnega vonja, ki pa bil posledica nepravilnega zakola in nepravilnega ravnanja z mesom. Ni bilo zagotovljena ta hladna veriga in pa čistoča pri zakolu. Danes je redko kdo, saj jaz, ker prihajam iz severa Slovenije, iz Gorenjske, vedno, kadar potujemo mimo teh krajev, skozi Belo krajino, skozi Dolenjsko, vedno me sprašujejo, kje bi lahko dobili jagnjetino. Ampak jagnjetina pretežno poznajo ljudje kot pečen jagenjček na ražnju. Danes smo pa prikazali, pa ne samo danes, vsa ta izobraževanja, tečaji prikazujemo, kakšen širok spekter jedi lahko pripravimo z tega mesa. Če pripravljamo iz teletine, svinjine, raguje, juhe, golaže, paprikaše, makaronova mesa, pripravljamo v makah, pečemo, tako
Način priprave je, v bistvu uporabniki so lahko družbena prehrana kot obrok, topli obrok med delom, kot malica, lahko je klasično kosilo kot pečenka, lahko je pa vrhunska svečana večerja z boljšimi kosi. Problematika danes je, ker mene še osebno moti izredno, da imamo v Sloveniji čudovito, krasno ovčetino, gostinci pretežno pa nabavljajo, v bistvu uporabljajo avstralsko ali pa novozelandsko jagnjetino in ovčetino. Škoda je, da toliko daleč hodimo po meso, ker imam na svojih bližnjih prašnikih imamo pa super krasno, čudovito senzorično meso. Poglejte, mene zanima predvsem tisto, o čemer ste prej rekli, samo pečenko poznamo. Jagnjetina na nek način diši tudi meni. Vendar pravite, da je potrebno to meso znati pripraviti. Tudi recimo v mesnici bi ga mesarji morali znati ponuditi na pripravljen način. Pa še zraven govorite o tem, da je v glavnem to uvoz in vemo, kaj se na uvozu, na transportu dogaja. Pa naša domača jagnjetina, na kakšen način pravzaprav vse skupaj razumeti? Mogoče bi bilo smiselno izpostaviti problem. Živali so, drobnica je, imamo 4 avtohtone pasme ovc, imamo tudi tradicionalne pasme koz, tudi avtohtone pasme koz, to se pravi, imamo čudovito krasno rejo doma. Od leta 90 naprej je trend bil stalno v porastu, črede so se večale, zdaj ta trenutek se je nekoliko ustavilo vse skupaj, ampak kje je problem? Jaz ga bom kar dobesedno povedal tam, kjer ga jaz vidim. Živali so, reja je dovolj, uporabnikov je več kot dovolj, je splošno zaželeno meso, ljudje ga imajo radi. Vmesni člen pa manjka. Vmesni člen so pa prav predelovalci te surovine. To so pa klavnice in mesarji. Nažalost še ni večje, jaz verjamem, naj mi oprostijo tisti predelovalci tega mesa, ki imajo svojo linijo, ampak to so butične prodaje po različnih krajih po Sloveniji. Ni pa nasplošno, če uporabnik gre v trgovsko hišo, v mesnico, želi si imeti kakovostno razporcionirano ali pa konfekcionirano meso, ga žal ne dobi. Dobi samo četrtino ali pa polovica jagnjeta. To se pravi, da določeni predelovalci, ki skrbijo za divjačino, divjačino dobimo vakuumsko zapakirano, zmrznjeno posamezne kose, plečko, stegno, minjone, medaljone, zarebrnice in tako naprej. Pri drobnici, ker divjačina ravno tako spada med drobnico, ampak pri jagnjetini in pri ovčetini pa tega še ni. Tako da naj bojo moje besede zdaj s ciljem, da se le odločajo mesarji, klavci, da pač vzpostavijo neko mesarsko linijo, da bo prišlo do razseka ustreznega in do konfekcioniranja mesa, tako da se še bolj približa to meso uporabnikom, gospodinjem v večjih mestih, tudi gospodincem, seveda, in da pač pride do predelave tega mesa. Živali so, rejci so, uporabniki so, vmesnega člena pa ni. Zaradi tega ta meso nekoliko peša v ponudbi in v prodaji. Ja, če bi govorili o koruzeri krompirju, bi zagotovo znal povedati. Tu pa, ker nisem kuharski mojster, pa ker se spoznam na pridelavo ovčjega mesa na pašniku in na pašo, bi vseeno vam rad pokazal, kaj so uvideli vsi tisti, ki so prišli na to izobraževanje v okviru projekta Ovce lepo urejajo krajino. Torej, kaj je tisto, kar je hotel naš sogovornik, profesor, povedati? Takle meso ga pač vakuumsko zapakirate in ga lahko v končni fazi pečete tudi v ponvi ali pa na žaru. In še majhen še povem, če bi gospodinja v mesnici bila takle kos mesa, v vitrini se bi hitreje odločila za jagnječje meso, kot pa če bi bil četrtina jagnjeta tam v vitrini, ker ga enostavno tudi ne znajo, niti bi ga imajo prostor doma za to oblikovati.
Vidite, taki lepi kosi mesa. In tak kos mesa lahko pečeš v pečici, lahko ga pečeš v ponvi, lahko ga tudi v omaki, pač v končni fazi narediš ali pa na žaru. In zakaj je to boljši način? Zaradi tega, ker če takole rolado celo pečeš, se ste sigurno že kdaj pekali, je noter ta žvečila, ne prepeče se tako. Če pa to naredi na tak način, se pa lepo predsvre, prepeče in je hrustlavo in se da lažje pojesti, kot pa cela rolada. Ja, prav zanimivo je bilo to konfekcioniranje tega mesa in pripravljeno je bilo prav okusno in ko sem ob koncu nekako zamahval z roko in prisegal na to, da je pač jagnetina diši in mi ne paše, ko sem poskusil, sem bil presenečen. Resnično hrustljavo, resnično zanimivo je bilo vse skupaj pripravljeno, ampak ker imamo še časa, bi rad rekel samo to, da je pravzaprav ta prispevek, ki je bil pripravljen in posnet v okviru izvajanja projekta Ovce lepo urejajo krajino, dejansko pa je del tega projekta, del načrta izvedbenih projektov za leto 2011, ter je delno sofinancirani sredstev LIDER, 4. osi Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja. Organ upravljanja za program razvoja podeželja Republike Slovenije pa za obdobje 2007-2013 pa je Ministrstvo za kmetijstvo in okolje. In pravzaprav v okviru tega projekta so našli denar tudi za tako pomembno reč, kot je bila priprava vsega tega mesa, pa bi mnogi rekli, no ja, kmetje, vi boste pasli pa ovce prodajali in se vas ne tiče priprava vsega skupaj, ampak ker gre za promocijo, da bi se to meso na kmetijah le prodajalo, no poslušajmo, kako so se pripravili na ta projekt. Mi smo izvedli 2 delavnice, promocija porabe celega ovčjega trupa na različne načine. To smo speljali to delavnico, ker želimo na ta način ljudi osvestiti, tako turistične kmetije, kakor tudi gostince, da bi kuhali različne jedi iz ovčjega mesa. Ne, da bi samo ovčetino ali jagenjčka na ražnju, kot ga poznamo, ampak da bi se kuhale različne jedi na različne načine in ker smatramo, da tudi potrošnik si to želi. Ta promocija je v sklopu projekta, LIDER projekta Ovce lepo urejajo našo pokrajino in je sofinanciran iz LIDER projekta, evropskih projektov. Ja, 2 skupini so pripravili v tem projektu evropskem, kot se mu pravi, v Novem mestu in pa v Beli krajini. Mislim, da v gostilni Kapušin so vse skupaj pripravili in prav zanimivo je bilo poslušati, kaj so recimo tam počeli. No, profesor je imel kar nekaj možnosti skritih v rokavu, pa vendar čas ni dopuščal vsega. No, in poslušajmo še, kako je recimo odpredaval v Beli krajini. Ja, tlele vrat, ne? To je tudi, da smo preveč spekali. Ampak hočem že tle v osnovi pokazati, kakšna razlika je, če mejke tlele noter nariš pa pol popečeš, ali pa tako, ne? Kračo postrežete celo, a ne, pač v krožniku. To bomo dali kar, krače v bistvu najbolj vsem del. Te so se preveč spekle. To je pa klasična pač pečenka, ne? To pač porcionirate, pa ali pa date zraven. Je pa fajn, da se jagenjčka, če ga že režete, pa na tenko nareže, ne predebilo. Za rebrnice se lih majhen pusti, a ne tako kot tole. Da malo pusti. A ne, da se v bistvu umiri sok. Ja, mi bomo še naprej spremljali dogodke na sami predstavitvi. Vse si boste lahko predstavljali, če ravno ne bo komentarja, ki bi včasih smešen, hudomušen, pa vendarno je izkazoval izjemno poznavanje same jagnjetine. Gre za to, da je znotraj tega skrito marsikaj, česar mi niti ne poznamo. In takrat, ko se je vse skupaj kuhalo, ko sem videl, koliko je bilo tistih jedi, ki so prav klicale po tej jagnjetini,
sem si rekel, krucefiks, pa samo na to pečenko prisegaš. Naj si bo juha, naj si bo jušna osnova, naj si bo pečenka kar tako iz obrezkov ali pa tista prava, ali pa, kot ste videli, kremenateljce pripravljene na prav izviren način, takrat, ko gre za slavnostno kosilo, bi temu lahko rekli. Malo bomo pomešali vse skupaj iz projekta v Beli krajini in iz projekta v Novem mestu. Skratka, gre za isti projekt, ampak za predstavitev, za izobraževanje v to smer. Mi pa še mogoče, kako je kaj z to ovčerejo v Beli krajini? Ovčereja v Beli krajini v zadnjih letih je čutiti bil porast, vendar opažamo, da v zadnjih nekaj letih pa nekako ovčereja stagnira. Zdaj, kaj so razlogi, najbrž jih je več, ampak mi smatramo, da je ovčereja tista panoga, predvsem na površinah, ki se nekoliko že zaraščajo, da je ovčereja tista, ki lahko ohranja in je najcenejši način izrabe travne ruše. Ja, razmišljati bi moral tako, namreč najprej so naši nepopašeni pašniki. In v tem času, ko praktično vse povsod bijejo plat zvona v pridelavi hrane, bi morali razmišljati tudi o tem, da pač naša Slovenija ni bogata z ravnimi polji, ampak da so predvsem to hriboviti predeli, v katerih pa je možno pasti ovce. Še več, v Beli krajini imamo belokranjsko pramenko, ki je sinonim za nekaj posebnega znotraj same reje ovac, bi lahko rekli tudi v svetu. Zanimiva je, skromna, pravijo pa, da pečenke takšne skoraj da ni, da bi jo lahko iskali pravzaprav po vsem svetu, pa tako dobre ni. Ampak sam sem bil vedno nekoliko skeptičen in takrat, ko sem razmišljal o tej ovčetini, sem videl samo pečenko in niti približno nisem razmišljal o tem, da bi lahko bila jagnjetina pravzaprav pripravljena na toliko načinov in da praktično tisto, nad čimer se zmrdujemo, predvsem mi Dolenjci velikokrat, da malo diši, da tistega praktično niti ni bilo čutiti in da je to meso predvsem zdravo. O tem mogoče kdaj kasneje. Zdaj pa bi rekel, da je pravzaprav v prispevku in pa v tem projektu, ko so se predstavljale možnosti in popularizacija uporabe mesa, pravzaprav slehernik, ki je bil na tem tečaju, ugotovil, da je možnost za uporabo ovčjega mesa še kaj drugega kot samo pečenka. Namreč gre za to, da je meso pripravljeno na veliko načinov, predvsem pa je potrebno znati konfekcionirati to meso. Tu so zagotovo krivi, kot je že naš sogovornik povedal, mesarji, ker tega ne pripravijo tako, kot bi bilo potrebno, sami pa tega ne znamo. In če sedaj opazujete, koliko možnosti je za razkosavanje, koliko možnosti za konfekcioniranje, kot se temu reče, ali porcioniranje tega mesa, in da je praktično iz tistih odpadkov je bil pripravljen golaž, iz tistega še manj vrednega se je kuhala juha, spet tam je bila pripravljena temeljna osnova potem za omake. In potem na koncu, ko sem gledal vse skupaj postavljeno na mizo, se vam bodo sedaj zagotovo lahko cedile sline. Tudi sam, kot sem že rekel, sem poskusil vse skupaj in resnično bil sem prezadovoljen s tem, saj sem bil bogatejši tudi zaradi samega projekta, pa mogoče zato, ker včasih pripravim kakšno kmetijsko oddajo, bogatejši za spoznanje. Jagnjetina je nekaj posebnega, zdrava, zanimiva in pa predvsem za tiste gurmane, kot se temu reče. In lahko vam pravzaprav povem iz prvih ust. Gospod Vovko, povejte, kako razmišljate o tem projektu, o tej predstavitvi? Tako predavanje kot danes, predstavitev je zame nekaj novega. Sem pa tako stvar že dlje časa pričakoval in želel, da bi bilo kaj takega. Ker ni samo janček, tisti janček na palci, da se peče, vrti, ampak je to zanimivo, da si ga lažje pripravi tudi za posamičnega gosta. Ni treba, da je cel jan za skupino ali za naročene. To je pa lahko čisto za posameznika. Vsaka porcija se lahko sprot pripravi. In sem zelo zadovoljen,
pač pa nisem bil še nikoli na nobenem predavanju, da ne bi na vsakem nekaj novega izvedel. Ne? No ja, pečenega jagnjeta pečenko poznava. Pa vendar mi recite, glejte, ali si sedaj po tem predavanju ali pa že prej ste obetali, da bodo ljudje posegli po jagnječjem mesu, pripravljenem na tak drugačen način, kot smo to videli recimo sedaj. Smo Dolenjci tisti jedci, ki bi tudi povpraševali potem, saj prej smo slišali Gorenjci, ja, Belokranjci tudi. Na kakšen način pravzaprav razmišljate o tem? Seveda je tudi na Dolenjsko, se prej so Dolenjci hodili v Belo krajino na Jancev dojka. No, sreč imamo zdaj tudi pri nas, je gostilna, ko se kosa z Belokranjci in ga zelo pohvalijo in ima kvaliteto. Redno ga ima Jancev dojka, tako da se tudi na Dolenjskem to širi, da se ljudje dobijo doma to tukaj. Ne? Tale način današnji je pa majčkeno drugačna ponudba. Ker en tujec tudi ne pozna toliko tega Janca na žaru, na ražnu. Tale način pa ga lahko predstaviš tudi slovenskega Janca, dolenjskega, belokranjskega ali z teh gorjanskih košenic. In je zame, mislim, da tukaj je bodočnost in da je prihodnost. Poglejte, gospod Vovko, dolgo se že poznava, mojster ste v gostinstvu. Ali bi se recimo pojedla pri nas jagnječja juha, ki sva jo probala, odlična je bila? Trebalo bi jo upeljati, seveda skuhal bi jih 5, prodal bi 1, 4 bi šli stran, drugi bi šli že samo še 3 stran, pa bi šli 2 stran. Na koncu ne bi šla bena več. Ne? Sam čas pa traja, vsaka nova stvar rabi vlaganje, vsaka stvar rabi strošek. Ne možeš ti prvi dan začeti in že kasirati pa dobiček ustvarjati. Ne? Treba je riskirati in vlagati. In dolgoročno se vlaganje vrača. Ja, če sem prejšnjič govoril o krompirju, bi sedaj govoril o koruzi. Govoril o tem suhem zlatu, ki je pojem takrat, ko razmišljamo o kmetijstvu. Tudi takrat, ko rečemo močna krma, je osnova največkrat koruza, koruzno zrnje. Naša polja niso kaj Bog ve kako primerna za samo pridelovanje koruze. Pa vendarno pri nas v Posavju najdemo prostore, ki so idealni za to pridelavo. V severovzhodni Sloveniji še več. In pri nas po teh naših gričih in dolinah pridelovati koruzna zrnja ni kar tako. Pa vendar je celotna živinoreja zasnovana na pridelovanju silaže, torej koruzne silaže. Ja, zraven dodamo še travno in gre pravzaprav za sendvič, ki pomeni popolno prehrano za goved. Koruza je nekaj, o čemer bomo govorili danes. Krmna bilanca je tisto, kar mora živinorejec v umnem gospodarjenju pravzaprav upoštevati takrat, ko pripravi vse za to, da bo redil živino. Gre za to, da je preko vsega leta potrebno preskrbeti žival in da je predvsem takrat, ko nam je zagode vreme, tako kot letos, lahko izjemno hudo. Letošnja suša je na koruznih poljih, vsaj po Šentjerneju in pa v Šentjernejskem polju in pa v okolici Krškega Brežic, nam je zagodlo izjemno in pridelki koruze so bili izjemno slabi. Takrat v tistih letih, ko se to zgodi, se velikokrat zgodi tudi na pašniku, da se posuši vsa trava in takrat bi morali razmišljati o tem, o čemer smo takrat že v času te suše na začetku poročali. Gre za to, da smo rekli, da bi bilo potrebno posejati tudi lucerno in lucerna bi predvsem v teh sušnih obdobjih bila lahko po pridelku mnogo boljša in več bi bilo tega pridelka, kot pa je to lahko samo koruzo. Pri sami koruzi pa bi rad v nadaljevanju seveda povedal to, da gre za koruzno zrnje, ki se razporeja po zrelostnem razredu od 200 do 400 in da mnogokrat, predvsem te zrelostne razrede, pozabimo, da mnogokrat nasedamo predvsem
modni ponudbi raznih pridelovalcev semen in da je tudi tu gospodarjenje izjemno težko. Velikokrat nismo niti preizkusili, kakšno koruzno zrnje ali seme dobro dela na suhih tleh, katero zrnje dela dobro ali pa semek dobro uspeva na težkih tleh in tako naprej. In prav zaradi tega imamo velikokrat probleme. Problemi se pojavijo potem v hlevu, ko praktično nimamo koruzne silaže. Mi pa tako ali drugače ne moremo preživeti naše živine, predvsem goveda, če nimamo dovolj balasta. Ja, če bi se lotevali recimo prašičereje, potem je koruzno zrnje tisto, ki ga lahko pridelamo v zadostnih količinah in ni vprašanje potem ravno suša, saj smo tudi v letošnjem letu nekaj tega zrnja narožili, je pa problem takrat, kadar hočemo to koruzno zrnje silirati. Problemi, ki jih vidim, pravzaprav so problemi v razmišljanju. Mi moramo na našem polju, pravzaprav v kolobarju, upoštevati tiste prirodne danosti, ki jih koruza tako ali drugače hoče. Saj smo jih, recimo to koruzo, sejali eno za drugim več let, pa so se potem pojavili problemi škodljivcev, že ne samo bolezni. Če smo jo več ali nekaj let zapored recimo sejali na isto polje, je bilo potrebno intenzivno gnojenje, ki danes pravzaprav niti ni več razumno, saj gre za okoljsko naravnanost pri sami predelavi. Če pa se samo koruzo pojavimo na polju v našem kolobarju nekje v recimo procentu 30-40%, takrat pa lahko govorimo o razumnem gospodarjenju in o gospodarjenju v taki živinorejski deželi, v kakršni smo. Brez koruze zagotovo ne bo šlo. In v letošnjem letu pravzaprav poslušam tarnanje, da je ni bilo veliko, da koruzne silaže ni bilo veliko pridelane in da je predvsem pridelava koruznega zrnja tudi, lahko rečemo, na nek način problematična. Sam sem slišal, da so včasih koruzno zrnje stresali Amerikanci v morje samo zato, da so na trgu pravzaprav držali ceno dovolj visoko. O takšnem razmišljanju v Sloveniji ne moremo razmišljati, saj je potrebno obdelati sleherno njivo. In koruza je tista, ki da veliko, pa to želeli ali ne. Ja, takrat, ko razmišljamo o jagnjetu, moramo razmišljati o tem, da je pridelan na naš konvencionalen, star kmečki način in če gre še za belokranjsko pramenko, tisto nekaj, kar imamo samo mi na tem svetu, na tem našem planetu. In takrat, ko moramo pridelati koruzno zrnje za prehrano govedi, takrat to moramo storiti, saj takrat, ko ga plačamo, pripeljanega z ladjo od kod drugod, takrat je to dejansko za to, tako kot sem rekel na začetku. Moja želja pa je, da bi pravzaprav počeli to zaradi tega, ker to znamo, zmoremo in ker nam dopušča ta naša mala Slovenija, da to počnemo. Pa naj se gre za jagnje ali za koruzo.